Tukaj predsednik. Se je prvi zgodilo, da je nekdo na tako visokem položaju dobil vnovičen mandat. Predsednika in za našo politiko. To je neverjetno. Evropi, kjer so ljudje zaupali tistim, ki so že imeli mandat, na Nizozemskem ali v Nemčiji, v številnih drugih primerih pa so se praviloma odločali za zamenjavo, da je to nekaj, kar je, glede, si dovoljujem reči, in našega položaja v svetu, in našega ugleda nekaj spodbudnega. In še enkrat vsem, ki ste se zbrali tukaj, hvala za vašo podporo, razumem jo kot veliko odgovornost, opravičil bo vaše pričakovanje. Hvala. Samo pogovarjati, to bo treba začeti tudi udejanjiti. Mislim, da postajamo boljša družba, v kateri pa ne sme ostati nihče od zadaj. Ljudje so v stiskah, imajo težave, imajo probleme. Tudi zaradi tega so moji tekmeci, kolega Šarc, dobili veliko podporo v upanju, da to pomeni spremembe. Ta glas slišim, ta glas razumem in ga bom poskušal pri svojem delu upoštevati.